Pri Afroditi Professional imamo rešitev za vse problematike kože z visokoaktivnimi kozmetičnimi sestavinami. Pozdravljeni, sem Katja, strokovna svetovalka kozmetike Afrodita za profesionalno nego in danes vam bom predstavila, kaj vse vsebuje paket Bestseller Beauty Shots. Na podlagi bogatih izkušenj in strokovnega znanja smo pripravili personalizirano nego, ki aktivno pomlajuje globinsko in dolgotrajno navlaži kožo, odpravlja nezaželjena pigmentna znamenja, poenoti ten ter poskrbi za privlačno, gladko in otip svileno polt. Združili smo 4 lepotne koncentrate, ki so med sabo kompatibilni in jih lahko odlično medsebojno kombinirate, jih po potrebi uporabite tudi samostojno ali pa z njimi dopolnite vašo dosedanjo negovalno rutino. Prvi izmed izdelkov je Clean Up Hyaluron Tonic, naš najbolj poznan tonik, ki zagotavlja intenzivno in dolgotrajno vlaženje globljih plasti kože, olajša občutke neugodja in neprijetnega zatezanja ter kožo pripravi na maksimalen sprejem aktivnih učinkovin iz nadaljevalne nege. Tonik vedno uporabite po čiščenju kože s čistilnim mlekom ali čistilno peno zjutraj in zvečer, čez dan pa ga uporabite vedno, ko občutite, da vaša koža potrebuje osvežitev in navlažitev. Nanos je zelo enostaven, izdatno ga popršite po obrazu, vratu in dekolteju, da občutite, da je koža dodobra navlažena. Drugi izdelek je Instant Oxygen Power Shot. Z nanosom le tega boste prebudili kožne celice, da bodo kar najbolje aktivirale aktivne sestavine v nadaljevanju nege. Ob nanosu koža zadiha, ob tem mladostno zaživi in privlačno zasije v svoji lepoti. Koncentrat nanesete zjutraj in zvečer po čiščenju in nanosu Clean Up Hyaluron Tonika. Eno polno pipeto na področju obraza, vratu in dekolteja ter nežno umasirate. Naslednji izdelek v lepotnem setu je Hyaluron in B5 Boost Shot, naš intenzivni vlažilni booster za takojšnjo in ekstremno navlažitev kože. Ker vsebuje izjemno kombinacijo vlažilcev provitamina B5 in hialurona z nizko molekularno maso, bo vaša koža ob uporabi bistveno bolj polna, sveža, zdravega in spočitega videza. Vlažilni shot nanesete zjutraj in zvečer po čiščenju in nanosu Clean Up Hyaluron Tonika. Eno polno pipeto na področju obraza, vratu in dekolteja ter nežno umasirate. Bakuchiol Phytoretinol Shot. Ko vaša koža potrebuje popolno prenovo in pomladitev kože. Čudežni lepotni eliksir bistveno zmanjša globino gub, hiperpigmentacijo in zmanjša pojav nečiste kože. Gre za izjemno učinkovito, 100% naravno alternativo retinolu, ki ne povzroča draženja, ter je primerna tudi za občutljivo kožo. Eno polno pipeto koncentrata nanesite enkrat do dvakrat dnevno, zjutraj in zvečer. Nanesite ga na temeljito očiščeno in tonizirano kožo. Zadnji izdelek v paketu je C10 Vitamin Super Shot, ko želite izbrisati nezaželjene pigmentne madeže in ustvariti izenačen sijoč ten. Neinvazivna formula kože ne poškoduje, ne povzroča luščenja in draženja oziroma pekočega občutka na koži. Kot odličen antioksidant aktivno pomlajuje kožo in dokazano ščiti pred UVA in UVB poškodbami kože. Približno polovico do 2 pipete izdelka, seveda odvisno od potreb kože, vsako jutro in vsak večer nežno umasirate neočiščeno in tonizirano kožo. Verjamemo, da smo vas s predstavitvijo lepotnega boksa Bestseller Beauty Shots navdušili in naj vas razveselimo. V mesecu avgustu je lepotni boks na voljo kar 25% ugodneje. Ne zamudite te posebne ponudbe in si zagotovite svoj lepotni boks še danes.